Споштоване госпе і господі, цінені гості! Добродошли на традиціональним Міклаужевим концерту гімназії Целє Цинтр. Danes se vam bomo v čudovitem ambijentu Celjskega narodnega doma predstavili dekliški pevski zbor pod vodstvom Davida Preložnika, fantovska vokalna zasedba Favoza pod taktirko Gregorja Deleje in instrumentalna zasedba The Schlagers pod vodstvom Saša Šonca. Z veseljem pa vam predstavljamo tudi novo glasbeno zasedbo naše šole, Nonet GCC plus 2, ki ga od začetka letošnjega šolskega leta vodi profesorica Barbara Arlič-Kerštajn. Prav poseben pozdrav velja gospe Janji Sluga, poslanki v Državnem zboru Republike Slovenije, predstavnikom Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, predstavnikom mestne občine Celje in mestnih četrti, predstavnikom veleposlaništev Avstrije in Ruske federacije, ravnateljem vrtcev, osnovnih in srednjih šol Celja in regije, ter seveda vam, spoštovani starši, učitelji, sošolci in ostali cenjeni gostje. Celje vstopa v praznične dni, ki napovedujejo konec leta 2016. Upamo, da bo tudi novo leto tako uspešno, kot je bilo za glasbenike z GCC letošnje. Naše veselje do glasbe in petja smo širili po domovini in na tujem. V letošnjo sezono smo vstopili z zanimivim medkulturnim zborovskim večerom, ki smo ga oblikovali z Jordanskim nacionalnim zborom, pa z Musicalom 13. Za nami je sodelovanje na Noči Modrijanov, kjer smo nastopili kot najštevilčnejši 500-članski sestav in spektakularnemu projektu vtisnili tudi naš, enostavno drugačen, pečat. Sedaj pa vas, spoštovane gospe in gospodje, drage sošolke in sošolci, vabim, da pomislite na praznične dni, na ljubezen in veselje, ki krasita ta čas bolj prepričljivo kot ostale mesece. Z nocojšnjim večerom vam želimo podariti vse, kar premoremo. Našo iskreno mladost, energijo in čustva. Vabimo vas, da se skupaj z nami podate v praznične sanje in si dovolite, da vas ljubezen ponese do najbolj skritih želja, ki naj se vam izpolnijo v letu, ki prihaja. Spoštovane gospe in gospodje, dekliški pevski zbor gimnazije Celje Center pod vodstvom profesorja Davida Preložnika.
and we've only just begun. And let me hear you say yeah.
Iha, kako pa ti doživljaš tale praznični čas? Kaj naj ti rečem? Iskreno rečeno, ne. Ker imam še 4 teste do prazniku. Tako da niti malo še nisem praznična. No, name je pa včeraj naredila vtisna zgodba. Prebrala sem jo na spletu in moram reči, da je z njo tudi v šolske obveznosti prišel praznični duh. Ti jo povem? Daj. Do Božiča je bilo le še nekaj dni. Vrsta nevoljnih kupcev se je vila do blagajne. Vsem se je mudilo, neka starejša gospa na začetku vrste pa je vseeno čebljala z eno samo prodajalko. Ta pulover je za mojo vnukinjo, je pojasnjevala. Učiteljica bo, veste, in zelo dobro je gre, zelo prijetnega fanta ima. Klepetala je kot dež in počasi preštevala drobiž. Ne da bi sploh opazila kačo kupcev za seboj, ki so se že nevoljno prestopali. Ko je končno plačala, je prodajalka z računom dala še listek. Kaj pa je to? Je vprašala in pokazala na košček papirja. To je kupon za 15-odstotni popust pri vašem naslednjem nakupu, je odgovorila utrujena prodajalka. O, hvala gospa, ampak tega ne bom potrebovala, je zažarela. Izvolite, vi ga lahko kar zdaj izkoristite, je rekla in ga izročila moškemu, ki je bil za njo v vrsti. Moški se je začudil in zamomljal besedo zahvale. Stopil je k blagajni in izkoristil kupon in ko mu je prodajalka z računom dala novega, se je takoj obrnil in ga dal ženski za seboj. Gospa je prav tako dala svoj kupon naslednjemu in tako je šel naprej, vse do konca, dokler od prejšnje nevoljne kače ni ostalo eno samo božično darilo. Eno samo majhne dejanje pozornosti se je spremenilo v plaz dobre volje in vsakogar oplazilo z živim božičnim duhom. Zato bi bilo dobro širiti čarobnost praznikov prav vsak dan. Ne samo takrat, ko ni testov in ne samo v decembrskem času. Ljudem enostavno moramo pokazati, da smo vsi vredni ljubezni. Se strinjam s tabo. Vas, spoštovane gospe in gospodje, pa vabim k sodelovanju pri akciji Anina zvezdica, ki jo, tako kot vsako leto, tudi letos izvajamo na naši GCC. Po koncertu se lahko ustavite v preddverju pri dijakih 4. A in z dobrim dejanjem pripomorete k obuditvi božičnega duha tudi pri tistih, ki si težko privoščijo polepšane praznike. Pred verju pa je tudi škatica za prostovoljne prispevke, ki pa bodo namenjeni nam, glasbenikom z GCC. Na tem mestu, v naši sredi, lepo pozdravlja tudi našo nekdanjo dijakinjo, zdravnico in veliko humanitarko, nosilko laskavega naziva Ona 365, gospo Nino Kozorog, ki nam je na GCC velik zgled in najboljši dokaz za to, da lahko tudi kot posamezniki spreminjamo svet na bolje. Veseli smo, da se je odzvala našemu vabilu in nocojšnji večer preživlja v naši družbi. Sedaj pa je že čas, da prisluhnimo fantovski vokalni zasedbi Favoza, v taktirku profesora Gregorja Deleje. Слава Богу!
Cantate Domino, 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 canti cum novum, cantate Domino, o mistera, cantate Domino, o mistera, cantate Domino, cantate Domino, cantate Domino, canti cum novum. Cantate Domino, o mistera, cantate Domino, canti cum novum, cantate o mistera, cantate o mistera, cantate Domino, pravi praznični duh. To je v edinstveno zgodbo o ljudeh, odnosih, dobroti in upanju ujel angleški pisatelj Charles Dickens, ki je zapisal, da je ljubeče srce najbolj resnična modrost. Dickensova božična zgodba je navdihnila tudi naše nocojšnje goste, učence tretje osnovne šole, ki so 23. novembra v sodelovanju z našo šolsko zasedbo Nonet GCC plus 2 premierno izvedli nov medšolski glasbeno-gledališki projekt Božična pesem. Prisluhnimo. My true love sent to me.
Božja. Božite se prijest, se tega menda ne misli teresko. Pač, vesel Božič. Kakšno pravico pa imaš, da si vesel? Saj si vendar revet kot crkvena miš. Dajte no, kakšno pravico pa imate vi, da ste tako torobni? Kakšen razlog imate za čemernost? Bogati ste in tega bi bili lahko veseli. Sleparija. Ne bodite sitni, stric. Kakšen pa naj bomo, ko pa živim v svetu norcev? Vesel Božič. Sram te bodi za vesel Božič. To je čas, ko moraš plačevati račune, pa ni denarja, ko gotoviš, da si za leto dni starejši, bogatejši pa tudi za eno uro ne. Če bi obveljala moja, bi morali vsakega, ki teka naokoli z vesel Božič, zaviti v potico in pokopati pod Božjim drevcem. Stric. Ne čak, ti praznuj Božič po svoje, jaz pa ga bom po svoje. Pa saj ga vi sploh ne praznujete. No, potem pa mi dovoli, da se ne zmenim za njim. Božič ne prinaša nobene koristi. Prav imate, vendar imam božični čas, vedno za dober čas. To je čas prijaznosti, odpuščanja in razodarnosti. In čeprav mi v tem času v žep ne pade niti kovanec, verjamem, da mi je koristil in da mi bo še naprej koristil. Da mi takoj utihneš in izgineš izpred oči. Ne jezite se, pridite jutri z nami na kosilo. O, in kaj boste imeli za kosilo? Pitano gozo, plito s kostanjevim prilivom? Zraven peč pudin in limonovo omako. In kandiram sadje, o, in potico. Se mi že cedijo, sline. Vse boste prišli, stric. Oglasil se bom, oglasil. Ko bodo pečene gosile tele? Ampak, zakaj ne? Ni mi všeč, da si se poročil. Poročil? No, zakaj si se poročil? Ker si se zaljubil. Ker si se zaljubil. No, adio. Ampak, stric, moja poroka ne more biti razlog. Vse se tudi prej nikoli niste oglasili. Zdaj pa pravite, da je to razlog. Adio! In česa nočem od vas? Zakaj ne bi mogla biti prijatelj? Izgubi se že! Od vsega srca obžalujem, da se tako trpste. Med nama njimi nikoli ni bolj nobenega prepira. Zdaj pa ne razumem, zakaj si tako jezitena in na Božič. Vseeno še enkrat, stric. Vesel Božič in adio! Adio. In vrat te pocitraj. Vesel Božič. Sama zguba. Ne vem, kaj je veselega v tem, da denar izgubljaš, daješ, zapravljaš. Jaz sem duh preteklega Božiča. Menda me pričakuješ. Pričakujem. Ja, pa kaj še? Nisem vedel, da boš zares prišel. In no, mislil sem, da si večji. Če bi dobroti ljudje merili po njihovi velikosti, ne bi bil ti večji od zrna prahu. To, da dobrote ti kaj malo koristi na tem svetu. Včasih si mislil drugače. Okoli sebe si zbiral dobre in prijazne ljudi. Ali si spomniš ljubke bele? Bila je dobra in prijazna. Rada te je imela. Ti pa si iztrl srce. O, ne govori tega. Ne bom te več poslušal. Spatim. Adio. Nekoč boš to obžaloval. Z Bogom.
pečenagos, potica, slastna goveja juha, grahopire, lačen sem, tako sem lačen. Tu pa nekaj smrdi, kljub vsej tej hrani smrdi. Po čem? Nogavice? Čevlji? Gnila čebula? Ne, ne, po majhnem skupem človeku smrdi. Lejga, lejga, tule je. O, kdo si? Jaz sem duh sedanjega Božiča. Odkud pa je to prišlo? Od srca. To je hrana velikodušnosti, ki jo že toliko časa odrekaš drugim ljudem. Ha, velikodušnost. Meni ni nikoli nihče izkazal nobene velikodušnosti. Zato, ker jim ni nikoli laž nobene priložnosti. In kljub temu se še najde ljudje, ki so pri srcu taka ničeta, kot si ti. No, kdo so te ljudje? To je nečak Fred, Ljubka Bela. A si spet Bela. Ne umenja, ne. Ne moram več. Adio, spadri. Z Bogom, Skruč. Samo od tebe je odvisno, ali se zares bodo. Duh, od danes bo vse drugače. Upam, da res. Z Bogom. Zdaj vem, kaj bo nastavljeno. We wish you a Merry Christmas.
naj bi bil tisti, ki nas popelje v prostranstvo čustev. Opomni nas, da mora v našem svetu sijati dobrota, nasmeh in prijazna beseda. Praznični čas naj bo čas miru, spokojnosti in prijateljstva. Prisluhnimo tistemu, ki našo GCC vsako leto naredi praznično, polno toplih nasmehov in dobrote in še bolj enostavno drugačno. Gospod ravnatelj, profesor Gregor Deleja, vljudno vabljeni na oder. Spoštovane gospe in gospodje, dragi starši, dijakinje, dijaki, cenjeni gostje, kolegice, kolegi. En lep dober večer vam voščim v tej prečudoviti dvorani Narodnega doma v Celju. Zelo smo veseli, da ste se ponovno odzvali v takšnem številu. Bi si želeli, da bi Narodni dom bil malce večji, po drugi strani pa ta dvorana z vso svojo bogato preteklostjo in tudi trdnim sporočilom vendarle takšna kot je, daje nam, glasbenikom z GCC, tisto najbolj varno zadetje, kjer se najbolje počutimo in upam, da ne zamerite, da smo vsako leto med našimi koncerti bolj na tesnem. Konec koncu je december in kot sta že prej povedala Barbara in Miha, tisti mesec, ko še posebej v ospredje prihajajo vrednote, ki bi jih na nek način morali živeti vsak dan in jih ne vezati zgolj na ta predpraznični čas. Zato mi dovolite nekaj misli o tem decembru, o tem mesecu, ki se ga vsi veselimo na eni strani, po drugi strani pa vsi čakamo, da ga bo konec in da bomo zakorakali nečemu novemu naproti. Zakaj je december v našem koledarju tisti mesec, ko se ne samo Slovenci, tudi načelno po svetu začnemo spominjati, kako je prav, da smo dobri, kako je prav, da smo ljubeči, kako je prav, da smo drug s drugim, kako je prav, da si vzamemo čas drug za drugega, se poveselimo, se malce ustavimo. Zakaj ni tak prav vsak dan? Ste se že kdaj vprašali to? Zdaj mogoče za nas, tiste malce starejše, vprašanje, če še imamo možnosti kaj veliko spreminjati ali pač, če bodo to počeli naši mladi, tisti, ki hodijo za nami. Zato mi dovolite, da vam, spoštovane pevke, pevci, glasbenice, glasbeniki, dijakinje, dijaki, vsi, tisti mladi med nami namenim nekaj misli, za katere upam, da bodo postale bolj trdna deviza našemu življenju, vašemu življenju, kot so našemu. Da bo tista edina želja, ki si jo boste vedno postavljali predse, samo želja po tem, da bi živeli svobodno. Pa ne tako svobodno, kot to počnemo v tej zanimivi in globalni demokratični zmešnjavi, ko vsak lahko pove in naredi, kar hoče. Ampak svobodno s tisto pravo miro odgovornostjo in enim samim vprašanjem, tako lahkim pa tako težkim obenem. Ali je to, kar naredimo, resnično prav za vse? Vprašanje, ki ima odgovor v dejanju. In če to dejanje je pravo, potem z njim v prvi vrsti spreminjamo sebe na bolje in skupaj z nami se spreminja ta svet, ki je naš. In ta svoboda postane konkretna vrednota, ne nekaj, s čemer stremimo tja v en dan. In vsaka želja lahko v tej svobodi postane tudi zelo konkreten cilj, pa če tudi so to tiste želje, ki smo jih v vaših letih ali pa še v malce mlajših imeli bistveno več, kot jih imamo sedaj. Pa imajo dost preproste rešitve.
tudi ena otroška želja, ki najbrž potihem spremlja še vsakega izmed nas, da bi si recimo vsi želeli svobodno leteti. In rešitev je zapisana v enem zanimivem delu enega še bolj zanimivega avtorja, Douglasa Adamsa, ki ga mogoče poznate po delu Štoparski vodnik po galaksiji. Zapisuje, da je to zelo preprosto, ker če si želimo leteti, moramo samo zgrešiti tla, ko pademo. In da bi teh padcev, ko zgrešimo tla in ko ob nas stojijo tisti, s katerimi potem lahko poletimo, sanjam naproti, bilo čim več. To vam želim v imenu vseh nas na gimnaziji Celje Center. To naj bo tista svobodna popotnica, ne samo letu 2017, ki prihaja, ampak naši prihodnosti, naši skupni prihodnosti, tisti, ki jo gradimo skupaj. Še enkrat iskrena hvala za vaš obisk in prijeten večer še naprej, pa lepe predpraznične praznične dni in svobodno leto 2017 vam voščim. Hvala. Hvala gospodu ravnatelju in hvala vam, spoštovane gospe in gospodje, da ste se odzvali našemu vabilu in se skupaj z nami podali na pot v praznično idilo. Upamo, da dobro uresničimo naš cilj in vas v duhu veselja in ljubezni popeljemo čarobnim praznikom naproti. Na odru pa so že glasbenice in glasbeniki iz GCC, dekliški pevski zbor pod vodstvom profesorja Davida Preložnika, pa voza pod vodstvom profesorja Gregorja Deleje in edinstveni The Schlagers z mentorjem profesorjem Sašem Šoncom, ki se nam bodo predstavili še s tremi skladbami. Za konec pa so izbrali dve skladbi iz glasbenega filma Burlesk. This little light of mine, I'm gonna let it
gospe in gospodje. Preden se poslovimo, naj vas ljudno povabiva še na dva praznična koncerta. V petek 16.12. bomo ob 18. uri nastopili v cerkvi svetega Jerneja v Vojniku, torek 3.1. pa bomo ob 18.30 v 2017. leto stopili s tradicionalnim novoletnim koncertom v cerkvi svetega Duha v Celju. Vljudno vabljeni, da se nam po koncertu pridružite ob kozarčku in klepetu v stranski dvorani Narodnega doma. Preden odidete, pa ne pozabite prispevati tudi kakšno malenkost v skrinico s prostovoljnimi prispevki, ki se nahaja v avli. Na vaš dar čaka tudi Anjina svetnica. Bodi si danes v predverju ali do 21.12. na šoli, kjer se decembra odvija tudi akcija menjave oblačil, po kateri lahko povprašate dijake v avli Narodnega doma. V imenu vseh nocojšnjih nastopajočih vam želiva vesel Božič, čarobne praznike in srečno novo leto. V imenu nas tukaj zbranih pa želiva srečno tudi naši domovini, Republiki Sloveniji, ki bo kmalo vstopila v svoje 26. samostojno leto. GCC-jevke in GCC-jevci, ki posvečamo tudi zadnjo točko nocojšnjega večera. Скорбью, святи.
Spoštovane gospe in gospodje, preden se poslovimo, naj vas ljudno povabiva še na dva praznična koncerta. V petek 16.12. bomo ob 18. uri nastopili v cerkvi svetega Jerneja v Vojniku, v torek 3.1. pa bomo ob 18.30 v 2017. leto stopili s tradicionalnim novoletnim koncertom v cerkvi svetega Duha v Celju. Vljudno vabeni, da se nam po koncertu pridružite ob kozarčku in klepetu v stranski dvorani Narodnega doma. Preden odidete, pa ne pozabite prispevati tudi kakšno malenkost v skrinico s prostovoljnimi prispevki, ki se nahaja v avli. Na vaš dar čaka tudi Anina svetnica. Bodi si danes v predverju ali do 21.12. na šoli, kjer se decembra odvija tudi akcija menjave oblačil, o kateri lahko povprašate dijake v avli Narodnega doma. V imenu vseh nocojšnjih nastopajočih vam želiva vesel Božič, čarobne praznike in srečno novo leto. V imenu nas tukaj zbranih pa želiva srečno tudi naši domovini, Republiki Sloveniji, ki bo kmalo vstopila v svoje 26. samostojno leto. GCC-jevke in GCC-jevki, GCC-jevci, ki posvečamo tudi zadnjo točko nocojšnjega večera. Sanjam deželo, ki pravični mir pozna.